Še enkrat pozdravljeni. Predstavljam kolega Matevža Kuhla in v kratkem se nam bo pridružil tudi Dušan Knežević. Govorili bomo o upravljanju privilegiranih uporabnikov. Kot sem omenil, gre za primer splošne prakse. Predavanje je zasnovano na način, da bo najprej uvod teorije, kako se sploh, kaj sploh upravljanje privilegiranih uporabnikov predstavlja. Potem bo pa Dušan, ki ga že vidimo. Pozdravljen, Dušan, kako si? Živjo. Hvala, v redu. Bo pa Dušan predstavil še splošno prakso same uporabe tega sistema, ki ga uporablja pri sebi. Tako da, izvolite besedo. Hvala. Janko, hvala. Torej, če kar nadaljujemo z Jankotovo napovedjo, se pravi, začnemo v bistvu z teorijo, kaj sploh so PAM sistemi. Torej, PAM predstavlja nek skupek strategij in tehnologij za nadzor in upravljanje privilegiranih dostopov, torej privilegiranih uporabnikov, ki dostopajo do naših sistemskih virov. Kot že sam pridevnik privilegiran pove, gre v tem primeru za uporabnike oziroma uporabniške račune, ki imajo višji nivo pravic. Kadar govorimo o uporabnikih, so to v bistvu osebe, ki imajo z vidika oziroma v primerjavi z ostalimi uporabniki višji nivo pravic. Posledično pa seveda predstavlja tudi večje varnostno tveganje, ker bi morebitna kraja teh njihovih poverilnic, na primer uporabniškega imena in gesla, lahko ogrozila varnost celotnega sistema na najvišjem nivoju. Privilegiran uporabniški račun je pa v bistvu uporabniški račun, ki ima z vidika računov na nekem ciljnem sistemu višji nivo pravic. Običajno so to neki administratorski računi ali na primeru Linux sistemov neki root računi. Pa če za začetek kar pogledamo, se pravi, kakšna je primerjava med informacijskim sistemom brez PAM rešitve, ki ga vidimo na levi, oziroma informacijskim sistemom z uvedeno PAM rešitvijo, ki je na naši desni. Poudaril bi glavni dve razliki in to sta. Prva je, da v bistvu brez PAM rešitve ima upravljalec požarne pregrade veliko nalogo, ker mora za vse skupine uporabnikov določiti pravila, torej na kakšen način, iz kje, kdo ima dovoljenje za dostop do ciljnega sistema. Druga stvar pa so v bistvu tej ključki, ki jih tukaj na sliki lahko vidite. Tej ključki v bistvu predstavljajo poverilnice ciljnih sistemov oziroma strežnikov. Običajno govorimo o nekem uporabniškem imenu in geslu. Kaj je težava? Če si predstavljate za nas oziroma za vas kot administratorje nekega omrežja, je glavna težava, kako nekemu zunanjemu izvajalcu zaupati te poverilnice, se pravi, kako mu jih predati, prvič predati na način, da bo varen, drugič pa, kako smo lahko vedno 100% prepričani, da teh poverilnic ne bo predal naprej in s tem ogrozil varnost našega sistema. Če potem nadaljujemo z desnim delom slike, kjer v bistvu vidimo informacijski sistem s PAM rešitvijo, se zadeva precej poenostavi. Prvič, iz tega razloga, ker nam PAM sistem predstavlja enotno dostopno točko do vseh strežnikov v našem omrežju na nivoju administratorjev, se pravi na nivoju admin accountov, root accountov in tako naprej. S tem se seveda varnostne politike na sami požarni pregradi močno poenostavijo in seveda kar na koncu privede tudi do lažjega razumevanja oziroma manj kompleksne konfiguracije same naprave. Druga zadeva, ki je mogoče celo še bolj pomembna kot prva, pa je ta, da v bistvu končni uporabniki ne vedo več poverilnic ciljnih sistemov. To v bistvu naredimo na način, da na sami PAM napravi skoncentriramo vse uporabniške račune iz ciljnih naprav in jih shranimo v tako imenovani certificiran trezor, kjer so v bistvu zakriptirane, uporabijo pa se samo v primeru, kadar je uporabnik na podlagi nekega pravila na tem PAM sistemu upravičen do dostopa do ciljne naprave. Wallix Bastion oziroma Bastion je rešitev podjetja Wallix, ki ga SmartCom ponuja kot eno izmed vodilnih PAM rešitev. Gre v bistvu za nekak centralizirano rešitev, ki je zastavljena precej modularno, kar pomeni, da je jo precej enostavno razširiti oziroma
prilagoditi potrebam naših naročnikov. Sestavljena je iz treh glavnih modulov, to so Session Manager, Password Manager in Access Manager. Nekako osnova je Session Manager, se pravi, osnova tega sistema je spremljanje, snemanje in beleženje metapodatkov o sejah administrativnih oziroma privilegiranih uporabnikov. Password Manager je neka razširitev, se pravi, njegov namen pa je v bistvu zagotavljati neke vrste rotacijo gesel in se pravi na ta način zagotavljati višji nivo informacijske varnosti. Sam produkt je na voljo v obliki tako strojne kot programske opreme, seveda pa omogoča tudi postavitev v načinu visoke razpoložljivosti, to je bodisi se pravi same strojne podvojitve opreme, torej high availability, ali pa na nivoju same programske opreme s tako imenovano replikacijo. Glavni namen oziroma glavna pridobitev z uvedbo tega sistema je, kot sem že omenil, snemanje uporabniških sej, s tem pa se v bistvu zagotavlja tudi revizijska sled za kasnejše morebitno odkrivanje vdorov v omrežje, kar v bistvu doprinese tudi svoj del k sami skladnosti z raznimi regulativami, kot so na primer GDPR in tako dalje. Kako sistem v Alix Bastion deluje? Deluje na principu posrednika oziroma proxy strežnika med uporabnikom na levi strani in ciljno napravo na desni strani. Na samem sistemu so definirane neke politike oziroma pooblastila. Uporabnik na levi torej vzpostavi tako imenovano primarno povezavo na naš Alix sistem, ta pa potem na podlagi pooblastil posreduje oziroma odpira tako imenovano sekundarno povezavo do naše ciljne naprave. Torej, že sam princip je, iz samega principa je enostavno vidno, na kakšen način v bistvu lahko zajemamo podatke o samih sejah. Kako ga umestimo v omrežje? Se pravi, glede na to, da je v bistvu deluje na principu proxy strežnika, ga umestimo v tako imenovani strežniški segment, torej segment, v katerem imamo naprave, do katerih želimo, da naši privilegirani uporabniki dostopajo. Že iz same slike lahko enostavno razvidimo našo prvotno trditev iz začetka predavanja, torej s tem pridobimo enotno vstopno točko do našega ciljnega sistema oziroma do naših strežnikov in s tem precej poenostavimo samo konfiguracijo na požarni pregradi in bolj granularno definiramo dostope do ciljnih naprav. Na voljo je, kot sem rekel, v strojni in programski opremi. Strojna oprema je v obliki delovih strežnikov, ki jih poleg licence, ki je seveda določena na podlagi parametrov, ki so potrebni, naročimo pri proizvajalcu opreme. Sama velikost oziroma zmogljivost teh strežnikov je seveda odvisna od števila sej, ki jih uporabniki prek tega sistema sočasno vzpostavljajo. Programska oprema v Alix Bastion kot programska oprema je na voljo tako na virtualizacijskih platformah Microsoft, VMware, KVM, kot tudi v oblačnih platformah. Podpirajo ga Microsoft Azure, Amazon, Google in pa OpenStack. Sam Alix je v bistvu temelji na Linux operacijskem sistemu, posledično pa je precej razširljiv oziroma ga je možno prek API vmesnikov integrirati oziroma povezati z ostalimi sistemi, ki jih mora biti že imamo v našem omrežju. Tukaj so v bistvu predstavljeni vsi, izpostavil bi Microsoftov Active Directory, LDAP in Radius, torej integracija z autentikacijskimi strežniki, kar v bistvu ob sami integraciji močno poenostavi oziroma pohitri uvedbo PAM rešitve v naše omrežje. Za konec še mojega dela predavanja omenim še Alix Discovery, ki je v bistvu brezplačna programska oprema, ki si jo lahko vsak od vas prenese. Namenjena pa je odkrivanju tako imenovanih spečih uporabniških računov. To so v bistvu uporabniški računi, ki so na našem sistemu oziroma v našem sistemu in se dalj časa niso uporabljali ali so zaklenjeni. Omogoča tudi integracijo z AD strežnikom, kar doprinese k temu, da sam program lahko izvede tudi analizo na uporabniških računov na
naše mlade strežniku. Sam rezultat tega pregleda je v bistvu na voljo v HTML oziroma CSV programski obliki. Tukaj je primer ene HTML poročila, kjer v bistvu je zelo pregledno prikazano, se pravi, kakšno število samih uporabniških računov smo pregledali in kakšen je rezultat, se pravi, kakšno število recimo neuporabljenih uporabniških računov imamo, kolikšno je število zaklenjenih uporabniških računov in tako dalje, ter kakšno varnostno grožnjo našemu informacijskemu sistemu ti uporabniški računi predstavljajo. Zdaj pa bi v bistvu besedo predal kolegu Dušanu Kneževiču iz Splošne bolnišnice Celje, da predstavi še njihov vidik, se pravi bolj praktični vidik uvedbe, razlogov za uvedbo PAM sistema v njihov informacijski sistem in zakaj so se nenazadnje odločili ravno za Volix Bastiona. Dušan, izvoli. Mateuš, hvala za tale uvod, hvala za besedo in še enkrat SmartComu hvala za povabilo in nominacijo za predstavitev dobre prakse. To nekako prikazuje iz perspektive večje organizacije, tako po številu zaposlenih, kot tudi kompleksnosti informacijskega sistema. Smo v procesu digitalne transformacije, poteka informatizacija čedalje večjih procesov, in s tem je posledično tudi uporabnikov tega informacijskega sistema vse več. Pri tako velikih in kompleksnih sistemih je še kako pomemben, dober, premišljen in sistematičen pristop na vseh področjih, tudi na področju upravljanja privilegiranih dostopov, ki je eno izmed top 5 področij kibernetske varnosti, ki jih obravnavamo v našem IT-ju. Pri tem pa sledimo smernicam, ki so usklajene s področno zakonodajo in uredbami ter sprejetimi varnostnimi zahtevami. Podlaga za izvajanje aktivnosti na področju upravljanja varovanja informacij so sprejete in vzpostavljene politike. Na podlagi krovne varnostne politike so sprejeti podrejeni dokumenti, ki urejajo posamezna področja, tehnične ukrepe in organizacijske postopke. Na področju privilegiranih dostopov bi izpostavil vsaj 3. To so politika nadzora dostopa do informacij in aplikacij sistemov, ki določa pravila in postopke dodeljevanja pravic in pooblastil za dostop do informacij, aplikacij sistemov in odgovornosti pri njihovem izvajanju. Na ta način zmanjšujemo možnost nepooblaščenega dostopa, ki ima lahko za posledico razkritje, izgubo ali okvaro podatkov. Seveda morajo ta pravila biti usklajena z varnostnimi zahtevami in hkrati morajo tudi omogočati neovirano izvajanje zdravstvene dejavnosti. Drug pomemben sklop je dostop do aplikacij in informacij, ki je omejen sistemom overjanja. Način overitve pa je odvisen od, seveda od varnostnih zahtev aplikacije. Pravice za dostop uporabnikom podeljujemo glede na njihovo vlogo in delovno mesto. Odobrene in dodeljene pravice uporabnikom omogočajo, da dostopa do aplikacij in podatkov, ki jih potrebuje za izvajanje svojega dela. Na sistemih obstaja en administratorski račun, katerega geslo je shranjeno in namenjeno uporabi v nujnih primerih. Ostali uporabniki pa imajo vsak svoj uporabniški račun in ki ima svoje administratorske pravice in pa seveda uporabniški račun z običajnimi uporabniškimi pravicami. Potem bi tle še omenil politiko revizijskih sledi, ki določa pravila in postopke zagotavljanja sledljivosti dostopa do teh podatkov in sistemov, ki nam omogoča preverjanje dostopov v primeru zlorabe oziroma nepooblaščenega dostopa, ki ima lahko za posledico razkritje podatkov, med katere sodijo tudi osebni podatki in občutljivi osebni podatki, v našem primeru so to medicinski podatki pacientov. Torej, revizijske sledi morajo zagotavljati sledljivost tehle omenjenih naslednjih dogodkov. Pogostost pregledovanja, temelji na osnovi analize tveganj,
In za vsak dogodek je potrebno opredeliti podatke, v bistvu, ki se beležijo, da je možno naknadno zagotoviti, se pravi, ustrezno sledljivost dogodkov oziroma ugotoviti, kdo, kdaj in kaj je storil. Revizijske sledi imamo sicer vključene pri obdelavi vseh osebnih podatkov in drugih informacij, kjer to zahteva zakonodaja. Torej, vse, kar sem omenil v... vse, kar sem omenil v prejšnjem slajdu, je potrebno nekako spraviti v življenje. Dostope dodeljujemo na podlagi odobrenih pooblastil in sklenjenih pogodb z zunanjimi partnerji oziroma pogodbenimi izvajalci, kjer posebej opredelimo način dostopa in pravice po principu minimalnih pooblastil z opredeljenim časovnim okvirjem in pri tem procesu sodelujemo s kadrovsko službo. V primeru privilegiranih dostopov iz naslova pogodbenih obveznosti, pa pooblaščene uporabnike še posebej seznanimo in to tudi naredimo v vsaki prijavi, da se njihove aktivnosti beležijo, hranijo in revidirajo v skladu z našo varnostno politiko. Tu pa vključujemo našo pravno službo. Končno v službi za informatiko skrbimo za oblikovanje celovite rešitve, informacijsko podporo in skrbništvo, ki zajema dodelitve, ukinitve, evidentiranje in periodično pregledovanje vseh pooblastil. Hkrati za primerjavo spremljamo tudi statuse z orodjem za pregledovanje informacijskih sredstev, tako imenovani asset management, podobno, kar je Matevž že prej predstavil, ki ta rešitev je integrirana z aktivnim imenikom, in nam omogoča pregled vseh avtoriziranih računov v omrežju. Z ogrejenim poročilom pa lahko odkrijemo vse neavtorizirane administrativne račune, vključno statusi leteh v aktivnem imeniku in aktivnostjo. Pomembnost PAM-a z beleženjem revizijskih sledi smo identificirali že pred časom. Finančni načrt za leto 2019 smo ga uvrstili v ožji izbor in po raziskavi trga izbrali Wallix, Bastion, ter ga v virtualni različici implementirali poleti in s tem nekako zaokrožili celovito rešitev za upravljanje privilegiranih dostopov. V začetku tega leta smo se kadrovsko okrepili specialistom za kibernetsko varnost, to je Branko Kobal. Po uspešnem poskusnem obdobju pa smo se odločili, da Branko opravi še certificiranje po programu Wallix Certified Professional, s čimer smo dodatno okrepili znanje in pridobili na suverenosti in samostojnosti. V nadaljevanju bom predstavil nekako to zaokroženo celovito rešitev, ki smo jo pri nas implementirali. Vključuje pa se seveda klasičen, osrednji nekak pristop SSL koncentrator za zunanje pogodbene izvajalce, zunanje uporabnike, kjer je z rdečo puščico prikazan SSL VPN SEA, ki se terminira na Access Managerju. Od tu naprej imamo možnost spostavitve primarne povezave v skladu z pridobljenimi pooblastili do Wallixa, kjer pa so potem naprej pripravljene povezave glede na pooblastila do posameznih informacijskih virov. To so sekundarne povezave. Cel sistem je integriran z aktivnim imenikom. S tem smo si poenostavili nekako rešitev, način upravljanja in ga centralizirali. Rešitev smo integrirali tudi s CM-om, kar bom tudi na koncu predstavil. Za primer bi
predstavil še primere konfiguracije v PAM-u. Torej, začeli smo z klasično, bi rekel, lokalnim upisom uporabnikov, kar se je potem izkazalo za malo težavno zadevo za upravljanje. Zato smo sistem zmapirali oziroma integrirali z LDAP-om, aktivnim imenikom. In na tem slajdu vidim recimo primer, kako poteka eno tako mapiranje LDAP skupin z, se pravi, z uporabniško skupino, ki je definirana v samem Voliksu z dejanskim, z dejansko LDAP skupino v aktivnem imeniku. To poteka tako, se pravi, da tle upišemo, se pravi, user grupo, lokalno na Voliksu, dodelimo profil, ki ga želimo tem uporabnikom dodati in potem napišemo v bistvu cel ta celotno pot do common name-a v aktivnem imeniku. Prednost je ta, da je zadeva tu integrirana in sinkronizirana z aktivnim imenikom. Se pravi, vse, kar potem obvladujemo, je, so dejansko uporabniki dodajanje in oduzemanje uporabnikov v AD-ju. Drug primer bi bil konfiguracija PAM, se pravi, se pravi resursi, informacijski resursi in pa uporabniške skupine, ki smo jih na prejšnjem slajdu, se pravi, videli. To so Se upravičujem, očitno je prišlo do nekih manjših tehničnih težav na povezavi do... Se je obeležil. Aha, zdaj je Dušan že spet nazaj. Hvala. Aha, ok. Lahko se malo vrnem. Se pravi, na tem slajdu prikazujem primer avtorizacije z mapiranimi, se pravi, ciljnimi skupinami informacijskih resursov in uporabniških skupin, ki smo jih definirali v predhodnem koraku. Za vsako, se pravi, ciljno skupino in povezano user grupo definiramo protokol povezav, izberemo, ali gre tukaj za kritične informacijske vire, ali želimo beležiti seje in pa končno, ali želimo dostop do teh virov še posebej, ali potrebujejo še posebno dovoljenje oziroma approval. Za poenostavitev same prijave, potem do končnih resursov, imamo na voljo account mapping. Gre pravzaprav za single sign-on, kjer geslo, ki smo ga uporabili za primarno avtentikacijo, prenesemo potem na sekundarno povezavo, tako da potem dejansko ni potreben vpis na Voliksu potem za prijavo na končni resurs. Tukaj vidimo na slajdu primer konfiguracije v samem Voliksu. Tu pa je že primer uporabniške izkušnje, se pravi izgled na strani uporabnika, ko se poveže dejansko na Voliks. Pravzaprav je tule prikaz, demo prikaz, ki smo ga naredili z Brankom, ki se povezal direktno na Voliks kot lokalni skrbnik, ki je želel dostopati do nekega informacijskega vira. Se pravi, dobil je, povezal se je RDP, vzpostavil RDP povezavo do Voliksa, izpisalo se mu je obvestilo, se pravi disclaimer, da je njegova, da dostopa do kot privilegiran uporabnik do informacijskih virov. Vpisal je ime, uporabniško ime in geslo
in prikazali so se mu, se pravi, dostop do resursov. Se pravi, ko je na tem nivoju potem kliknil, so se ti credentials potem naprej prenesli. Pri pregledu revizijskih revizijskih sledi se pravi, imamo možnost pregledovanja preko menija audit. Tu je prikaz pregledovanja zgodovine, se pravi revizijskih sledi, kjer enostavno iz seznama zgodovine sej izberemo, katera nas posebej zanima. Potem se se pravi, ob izbrani seji se potem zgenerira en video in tole je recimo en tak primer izgleda generiranega videa na podlagi zajetih zaslonskih posnetkov, ki ga lahko pregledujemo, seveda preskakujemo naprej nazaj. Spodaj, v spodnji rubriki, pa so zabeleženi tudi, se pravi, posamezni ukazi, se pravi, unešeni preko, recimo, tipkovnice. Na ta način lahko natančno upogledujemo, kdo je kaj delal. Kot sem že omenil, smo PAM integrirali tudi z našim CM-om, to je IBM Curadar. Vključili smo ga kot, se pravi, kot log source. Nažalost, dashboard ni podprt, se pravi, neka okončka so sicer predvidena, ampak recimo s klikom na bližnico lahko pridemo potem do natančnejših informacij. Tu v nadaljevanju je primer pogleda recimo preko izbranega kriterija, iskalnega kriterija glede na ciljne strežnike. In tukaj lahko vidimo recimo primer uspešnih in neuspešnih povezav. Tukaj bi lahko še recimo nadaljevali oziroma imamo potem še možnosti za kakšno dodatno alarmiranje, ki ga lahko nastavimo na podlagi nekih kriterijev, ali so bile prijave recimo v okviru nekih dogovorjenih časovnih okvirjev oziroma izven. Glavne možnosti je več. To bi bilo s tem